Najprej moramo videti, da je prvih 100 dni delovanja te vlade zaznamovalo okroglih 80 dni epidemije. To pomeni, da je vlada dejansko delovala v izrednih okoliščinah in lahko ocenimo, in tako ocenjujejo tudi relevantne mednarodne institucije, da je vlada delala odlično v smislu zajezitve širitev okužb in tudi v smislu pomoči slovenskemu gospodarstvu in državljankam in državljanom. Mi smo ponosni na ministre Nove Slovenije. Po zaslugi ministra Janeza Ciglerja Kralja smo na nek način s paketi, proti korona paketi, zaščitili, zavarovali vsaj 265 tisoč delovnih mest. Pomagali smo vsaj 1,200,000 državljankam in državljanom. Na drugi strani naš predsednik, minister za obrambo, Matej Tonin, je poskrbel in odigral ključno vlogo pri nabavi zaščitne opreme, prepotrebne zaščitne opreme. Ne samo pri nabavi, potem tudi pri distribuciji v okviru civilne zaščite. Prav tako minister za infrastrukturo Jernej Vrtovec je pri tem izdatno pomagal pri letalskih in drugih prevozih. Torej, zadovoljni smo z delom ministrov Nove Slovenije in zadovoljni smo z delom celotne vlade. Bila je zelo učinkovita, zdaj ne samo v naslednjih 100 dneh, ampak do konca mandata pričakujemo, da bo enaka učinkovitost. Naši ključni cilji za prihodnost so, da skrajšamo čakalne vrste. V zdravstvu danes približno 80 tisoč ljudi nedopustno dolgo čaka. Da pripravimo določene podsisteme za neko novo normalnost. Mi se moramo navaditi živeti z virusom, virus je med nami. In to pomeni zelo pomembne in težke izzive na področju gospodarstva, šolstva, zdravstva in skratka vseh podsistemov.